Pred nami je že skupina Dobovski pevci, ki deluje v okviru kulturnega društva Franc Bogovič Dobova od leta 2003. Skupina je bila ustanovljena na pobudo predsednika kulturnega društva s ciljem prepevanja starih ljudskih pesmi, ki so se prepevale ob raznih priložnostih na vasi. Pojejo jih, kakor so jih peli fantje na vasi pod oknom deklet, ob odhodu k vojakom ter ob drugih priložnostih. Nastopajo na srečanjih ljudskih pevcev, na raznih koncertih in redno tudi na območnem srečanju ljudskih pevcev. Njihov vodja je gospod Slavko Požar. Izvolite. In je prav lepo
je suho, prej postane sonce, prej se zapremni, kot ljubezen pravo gasne, kadar enkrat zagori, kot ljubezen pravo gasne, kadar enkrat zagori. Zagnanostjo ohranjajo slovensko ljudsko glasbo na svoj način.
Ob njihovem igranju je moč čutiti seganje po ljudski, tradicionalni in preprosti izvedbi, hkrati pa poskušajo dosegati kvalitetno skupinsko igro, prežeto s čustvi, ki jih čutijo in energijo, ki žene njihovo mladost. Svojo glasbo se predstavljajo širom Slovenije, Evrope, bili pa so tudi že na festivalu ljudske glasbe v Indiji. Njihov vodja je Klemen Bojanović. Izvolite.
Deluje v tej sestavi drugo leto. Besedila pesmi se izbirajo v povezavi s potrebami folklorne skupine oziroma lastnih pevskih nagnjenj. Gojijo ljudsko pesem iz domačega okolja, druži pa jih veselje do petja in ohranjanja pevske dediščine. Vodja skupine je Helena Osterc. Izvolite. Moj. Oj, oj, oj,
smo fantje mladi, pod lipico zeleno se znajdemo mi, pod lipico zeleno se znajdemo mi. Pod lipico zeleno moj odetle sloni, jaz hočem jo poprašati, kako se joj godi. Jaz hočem jo poprašati, kako se joj godi. A kaj me to vprašaš, nič za me ne daš. Po oštari ja hodiš, pri keznacak ležiš. Po oštari ja hodiš, pri keznacak ležiš. A kaj bom začela, klošter bom šla, bernina bom postala in molila Boga. Fantastic.
tamkajšnji slavljenci, pevci iz Globokega. Predstavili nam bodo še nekaj pesmi iz Nove zgoščenke. Za začetek prisluhnimo Teče voda in šumja. Teče mi ljudskih pesmi. Odločili so se za pisani zbor pesmi, ki večinoma izhajajo in so še žive v našem okolju. Po vsebini pa so v pretežni meri ljubezenske pesmi, nekaj je takih z vojaško vsebino, pa tudi Vinski trti so se znova poklonili. Za pomoč pri snemanju so zaprosili strokovnjakinjo, dr. Uršo Šibic, ki je prevzela vlogo producentke, tako kot pri njihovi prvi zgoščenki. Vse v zvezi s snemanjem in studijskimi opravili pa so tokrat zaupali znanemu glasbeniku in lastniku snemalnega studija Štala Recordings Roku Lupatiču. Kar nekaj časa so trajali priprave na snemanje. Sledili so trije težki snemalni dnevi. Žal so pevce pri projektu doletele še nepredvidene težave v obliki bolezni treh članov, ki so bili na snemanju in tudi danes odsotni. Prav pa je, da jih omenimo in jim zaželimo dobro okrevanje. To so Ivan Kene, Franc Zidarič in Ivan Šušterič. Snemanje pa
pa so uspešno zaključili v mesecu avgustu. Vse to je danes za njimi in s ponosom predstavljajo novo, tretjo zgoščenko z naslovom Nekdaj v starih časih. Zgoščenka simbolno ponazarja, naslov simbolno ponazarja, da so na zgoščenki posnete pesmi, kot so jih nekdaj v starih časih prepevali naši predhodniki ob veselih ali žalostnih trenutkih, pri kmečkih opravilih ali po veseli družbi na svatovskih gostijah ali družinskih praznovanjih. Ob tej priložnosti pevci iz Globokega izrekajo iskreno zahvalo vsem, ki so se z njimi trudili in jim pomagali, da je zgoščenka zagledala luč sveta. Seveda najbolj snemalcu in studijskemu oblikovalcu Roku Lopatiču, producentki dr. Urši Šivic, ki je budno pazila, da so posnete pesmi primerno zapete in primerne za javno objavo na zgoščenki. Zahvala velja tudi občini Brežice, ki je sofinancirala izdajo zgoščenke. Sledita pesmi Sezidal si bom vinski hram in Sinoči sem slišal eno ptičico pet. Sezidal si bom vinski hram, am goli kjer vino vrat ma. Čeg dobri atlov ima čas, naj pride k meni vas. Mi zrelo vince pijemo in hvalimo Boga. Z veseljem ga zaužijemo, ki dobrega nam dal. Z veseljem ga zaužijemo, ki dobrega nam dal. Do niše nikdar vinca pil, ni tudi dobre volje pil. Zato ne pijem in pojem in pojem, kodr gre. Mi zrelo vince pijemo in hvalimo Boga. Z veseljem ga zaužijemo, ki dobrega nam dal. Z veseljem ga zaužijemo, ki dobrega nam dal. Naučivi nas še mnogo let, ohrani trpi zoji plen. Na zdravje fantov in deklet, brez njih je prazen svet. Mi zrelo vince pijemo in hvalimo Boga. Z veseljem ga zaužijemo, ki dobrega nam da. Sinoči sem slišal eno ptičico Malo na to sem zaslil.
ostale jemli slovo. Daj svojmu oči to daj desno roko. Ne poji obje mi poljo mi gorko. Zato vabim na oder koordinatorko območne izpostave Javnega sklada za kulturne dejavnosti Brežice, gospo Simono Rožman-Strnad. Spoštovani prijatelji, spoštovani pevci iz Globokega in vsi pozdravljeni v dvorani. Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti podeljuje, tako kot je bilo že omenjeno, ob jubilejnih dogodkih, pa tudi sicer, ko vsak posameznik doseže svoj osebni jubilej, da dolgoletno prepeva ali igra ali pleše ali piše ali se nasplošno ukvarja z ljubiteljsko kulturo, podeljuje priznanja, oziroma to so značke, ki nekako pomenijo eno zahvalo, čestitko in hkrati tudi eno spodbudo za delovanje ljubiteljski kulturi tudi vnaprej. Na področju folklore, kamor sodi tudi ljudsko petje in godenje, se podeljujejo Marotove značke in sicer bomo danes podelili eno srebrno. Ta bo namenjena pevcu, ki danes sedi tamle med poslušalci in vem, da mu je zaradi tega zelo hudo pri srcu, kako tudi vsi ostali. Ivan Kena je tole. Srebrno Maratovo značko bo prijel za 10 let svojega prepevanja med pevci iz Globokega.
Vsi ostali, ki so pa seveda že tega belene značke prijeli, vsi imajo že zlate. Tako da danes pa počastimo Ivana Keneta, iskrene čestitke. Značko v obliki listine mu bo izročila predsednica sveta JSKD pomočne izpostave Brežice Irena Hribar. Gospodu Ivanu, sedaj pa vabim pred mikrofon podžupanjo občine Brežice, gospod Katjo Čanžar. Spoštovani pevci, spoštovani poslušalci, lep dober večer tudi v imenu občine Brežice. Lepe pozdrave pa vam vsem skupaj prenašam tudi od našega župana. Dejansko je zelo tako napeto, srčno v tej dvorani, tako da kar težko zbiram besede, namreč vidi se, da ste ob vseh teh besedah kar ganjeni in da vas druži bogata zgodovina, ki omenili ste, zelo veliko nastopov ste izvedli in verjetno mnogo teh prav tu na domačih tleh in s tem ste zagotovo zmeraj imeli polno dvorano zadovoljnih poslušalcev, domačinov. Iskreno čestitke, jaz upam in želim, da boste še dolgo prepevali, da nam boste lepšali večere in v občini smo na vas ponosni. Zato tudi ob tem jubileju vam prenašam plaketo občine Brežice. Se pravi, plaketo občine Brežice podeljujemo kulturnemu društvu Globoko, pevci iz Globokega, za 20 let predanosti glasbi in ljudskemu izročilu ter ohranjanje tradicije ljubiteljske glasbene kulture v občini Brežice. Iskrena čestitka. Katji. Sedaj pa mislim, da so naši pevci pripravljeni na vaše čestitke. Mikrofon je vaš. Takole, dragi pevci iz Globokega, spoštovani Franci, vodje skupine, spoštovani tudi pevci, ki sedita tule zraven, ker vem, da sta srčno povezana s to skupino. V imenu javnega sklada za kulturne dejavnosti območne izpostave Brežice, kjer delava Lučka in Simona, se dolgo let poznamo in vas spremljamo od vaših začetkov vse do danes. Izjemno, ko smo že danes slišali, smo ponosni na vas, zato ker predstavljate v bistvu eno izmed najkvalitetnejših skupin ljudskih pevcev v Sloveniji in to nam je v ponos in veliko veselje, ker tako fejs fantje in ker se tudi tako radi vidimo in radi družimo. Nismo vam prinesli dobene flaše, ki mislim, da bodo še pršli na odr. Vam pa dajemo nekaj, s čimer boste lahko svojo pesmo ponesli še po Sloveniji, da se boste lahko tam odkaljali in vam s tem tudi pomagamo. Vaše pesmi veliko krat izražajo, tudi danes smo slišali, zdravje, ljubezen, dekleta, roke, zahvalo, vino, Bogu in prosite tudi za zdravje. Ne bo tako, ne naše pesmi še dolgo to izražajo, te zaradi mislim, da smo tudi tako vi, kot ki izvajate, kot mi poslušalci, s tem obogateni in s tem kličemo v sebi in k sebi dobro. Iskrene, iskrene čestitke.
spoštovani jubilanti, drage gospe in gospodje, lep pozdrav tudi v mojem imenu in v imenu Zveze kulturnih društev Brežice. Slovenska ljudska pesem je eden od temeljev slovenstva. In ta temelj organizirano negujejo v globokem, ljudski pevci iz globokega, že organizirano 20 let. Zato iskrene čestitke in še na mnogo let delovanja. Ob jubileju pa naj v imenu Zveze kulturnih društev Brežice podelim priznanje. Dragi prijatelji, iskrene čestitke v imenu dobrskih pevcev vam prinašam in čestitam na današnjem večeru polnem petja in glasbe in želim, da se tudi v naprej sliši vaša pesem in še mnogo leta. Naši pevci, prijatelji, iskreno vam čestitamo v vaši 20-letnici delovanja in izdaje nove zgoščenke. Z veseljem in srcem smo prišli iz Prekmurja, iz vasice Žiški, da skupaj z vami počastimo vaših 20 let strajanja in prepevanja. Želimo vam še veliko pesmi, zdravja, predvsem pa veliko naših skupnih druženj. Prinašamo vam vrtani, vino, perece, ocvirkove bogače, in še nekaj stvari se najde v košari. To je naša stara prekmurska navada, ko prideš prvič na obisk, prideš v doma. V imenu kulturnega društva Žiški, v imenu ljudski pev ter v imenu občine Črenšovci, prejmite iskrene čestitke z najlepšimi željami. Prijatelji, ljudski pevci iz globokega, tudi ljudske pevke željno se pridružujemo čestitkam mnogih ob vašem visokem jubileju. Družimo se od vsega začetka našega, namreč pred 13 leti smo začeli prijateljevanje. Nastopamo skupaj, prepevamo družno tukaj in tam in želim, da bi prepevali vsaj še 20 let, potem pa naj poje, kdo hoče.
spoštovani slavnici, spoštovano občinstvo, spoštovani gosti. Dovolite, da vas pozdravimo tudi v imenu domačega kulturnega društva, v imenu obeh sekcij ženskega zbora in pa sekcije moškega zbora. Mi smo seveda ponosni na vas. Mi ne moramo toliko CD-jev preposlušati, koliko jih vidite posneje. In lahko rečem, da veseljem, da smo eni najboljših, pa najbolj pridnih in najbolj dejavnih članov našega kulturnega društva. In to vam želim še veliko zdravja in pa veliko snemanj, ali pa potovanj, bilo kaj, pa da bi bili taki, kot ste bili dobri in da bi kaj naučili. Dragi slavljenci, tudi iz romenskega konca vam prinašam pozdrave v imenu Kulturnega društva ljudskih pevcev Slovne. Seveda vam želim predvsem veliko zdravja, da bomo in nam, ne, s tem, da bomo vsi skup lahko kdaj še kjero rekli. Ne. Dragi prijatelji, ljudski pevci iz Globokega, jaz bom govoril, kaj če bom gučil, da meni še ne da razma. Živ je spomin na prvi seminar ljudskega petja v Ljubljani, ko sem vas prvič slišal peti, bilo je tako, da so bile takšne vrha. Razrečeno, ne? Takšne veke vrha je imel, ne? Kaj bi boljše čujem. Krasno je, 20 let je doba odraslega človeka. Z kulturnega društva Karjer iz Močečovec smo izredno počaščeni, da ste nas poklicali oziroma povabili na vašo obletnico. Prišli smo z mlado ekipo, prinesli smo vam malo naših korenin in prinesli smo vam nekaj za pelo mazate, da se pri nas reče, ker samo kokot poje žeden. Zato želim vam, da bi vam pera še dolgo, dobro rekla, da bi vas zdravje služilo in da bi še nas dolgo, dolgo let razveseljevali z vašim pozitivno energijo in s krasnimi izvedbami. Hvala lepa. Smo vrtam kot pa tega vsega slabo nosili, ker imamo 20. novembra v našem društvu 15. jubilejno priredite drugi sozid dober del. In bomo vse to, pa še več, dali našim prijateljom, ko bodo naši gosti. Prijatelj vam! Lepega petja kot do zdaj, še en toliko let
ki ste še dostkrat srečevali na teh odrih, enkrat pre nas, drugič pre vas, tako da je na pozabu na ljudsko pesem. In glede na to, da ste mlajši od nas, upam, da bote še dalje zdržali.